Vsi smo, kar je pohvalno, vsi člani, vsi namestniki. Vsem lep pozdrav, tudi medijem, da ne bi kasneje pozabil vam, se zahvaljujem, profesor, za udeležbo v Budimpešti. Bil ste zelo uspešen v svojem imenu in ekipe naše državne volilne komisije, zato se vam zahvaljujem. In še kdaj. Tudi v bodoče. Vam in drugim, ker mislim, da je to koristno, pozitivno. In upam, da ste zadovoljni, da ste bil. Dobro, dnevni red ste dobili, gradivo vam je bilo presodovano v petek, zaradi morebitnih dopolnitev pripomb niso prišle do danes, kar pa ne pomeni, da jih ne bi smeli v današnji razpravi o sprejemanju. Dnevni red, vidite, ima 11 točk današnje seje, ki je zaradi referenduma, ki bo 20. decembra, da vam ne berem vseh 11 točk, predlagam vašo razpravo, pripombe, dopolnitve. Če nimate to sprejeto, gremo k prvi točki, zapisnik 47. seje, ki je že bila v mesecu aprilu 15, ampak potem v živo nismo imeli nobene seje. Prosim za razpravo, pripombe, dopolnitve glede zapisnika. Če ni, gremo naprej. Rokovnik, vsi tile gradiva so pripravljena in so zelo sorodna, seveda, zadnjemu referendumu, ki je že bil v sestavi te komisije članov in namestnikov, to so arhivi, tako da gre za uskladitev, seveda, datumov, kakšnih vsebinskih novosti, pa se bomo aj presoji ni. Če pa kdo ima kakšen predlog, idejo, pa dobrodošli. Torej, rokovnik, direktor, izvolite. Ja, hvala za besedo, predsednik. Lep pozdrav članicam in članom. Skratka, kar se tiče rokovnika, bi kljub temu pozoril, da je začel veljati nov zakon o evidenci volilne pravice. Nekaj rokov je drugih, jaz bom izpostavil, ampak ne po vsebini. Rok za določitev volišč se je nekoliko skrajšal z 10 dni po razpisu na 7 dni. Medtem, ko ostale tiste najbolj ključne zadeve, pa ostajajo nespremenjene. Mogoče bi upozoril še, da pri referendumu velja neka specifika v primerjavi z zakonom o volitvah v državni zbor, kajti tisti, ki želijo glasovati po pošti iz tujine, tudi izseljenci morajo obvestiti državno volilno komisijo. Ta rok je ključen za izvrševanje volilne pravice v tujini in sicer se rok izteče v petek 4.12.2015 ob 24 uri, torej do tega dne moramo državna volilna komisija prejeti obvestilo volivca, ki je začasno ali stalno v tujini, da želi glasovati po pošti iz tujine. Medtem ko izseljenci seveda lahko pridejo na DKP na dan volitev, na tiste DKP diplomatska predstavništva in konzulate, kjer bo volišče odprto. Jaz mislim, da ostalo nikaj je nekako po ustaljeni praksi in da smo roke izračunali tako, kot jih zdaj izračunavamo že nekaj časa. To, predsednik. Ja, hvala. Tudi to, glede izseljencev, je pri vseh referendumih bilo tako. Ja, ja, se tudi, pač predsednik. Volitva mente. Tako da prosim za razpravo, predloge, dopolnitve, kakoli pač tudi tega imate. Ni, če ni, štejem, da se vsi člani strinjate in gremo na tretjo točko, na vodilo. OVK in VKVE za izvedbo referenduma. Direktor, izvolite. Tudi pri navodilu bi izpostavil samo tisto, kar je ta rok pozel, ko sem že omenil v točki 1.1.
Tisto, kar je novost, je tudi in je pomemben korak naprej pri racionalizaciji dela. Po zdajšnji novi ureditvi volilne karte več ne izdaja upravna enota, ampak je po zakonu so pristojne volilne komisije, okrajne volilne komisije in pa tudi državna volilna komisija za posebne oblike glasovanja za po pošti iz tujine. Ne bo več potrebno zaprošati upravne enote za izdajo volilnih kart, ampak imamo neposreden dostop do evidence volilne pravice in tam izdamo volilno karto in ustrezna označba pride v evidenco volilne pravice. Tisto, kar smo pa naredili korak naprej, je pa bil pozoril na točko 1.5, ki se na to gre za takovano volišča izven kraja stalnega prebivališča, takovana omnija. Tukaj v omniji smo zdaj razširili krog upravičencev za glasovanje na omniji Ljubljana. Nina, če bom prav. Ne? In sicer prej smo imeli neko situacijo, ko prebivalci iz mestne občine, ki izven mestne občine Ljubljana, ne? Ki spadajo v kraj, ne vem, Ribenca, Cerknica, Medvode, niso mogli uresničevati recimo na omniji v Ljubljani, zdaj smo tem občanam ali pa volivcem omogočili. Ne? Prej so, je bilo zavrnjena njihova vloga, zdaj smo razširili še te torej občine, ki so v sklopu ki so izven. Izven mestne občine Ljubljana, vendar pa sodijo v okrajno. Tako da to je novost, druge pa ni. Mislim, da s tem ne bomo. Predčasno glasovanje, tako kot smo se dogovorili na po sklepu Državne volilne komisije, je v navodilih jasno in nedvoumno napisano, da so volišča za predčasno glasovanje odprta od 7 do 19 ure, da ne bi bilo kakšnih nejasnosti. Kar se tiče ugotavljanja izida glasovanja, bomo pač še 31. poskušali sprejeti, ne poskušali, jaz mislim, da bo vse tako, ki treba, da bomo sprejeli poročilo in potem tudi objavili v radnem listu, tako da bi lih za Silvestra, za Silvestra končali, ne. Ne gre drugače, tako da, to je to. Če pa še kakšno vprašanje in če se je kje prikradla kakšna slovnična, bomo pa se jo veseli, preden gremo v objavo, da ne bomo imeli težav. No, to verjetno je prav ta širitev za Ribnica in ostali, ki so normalno. 31 ali pa 30 je pač vseeno, eno in drugo je termin pred novom letom. Ja, če je služba iz tu? Rok mora poteči, ne? Vem, nas je 12, 6, nas mogoče se bolje zbralo lahko ob 10, 31. Ja. Mimo pa treba nas je 12, gotovo, da bo kdo šel iz Ljubljane, šel na kakšne novoletne počitnice, vendar ravno zaradi tega nas je v ekipi 12, da skoraj še nismo imeli primera, da bi jih bilo 10 ali pa 9 na Gips, pa tako na boste šli. No? Ali pač, kar? Ne, tukaj pri tem roku imamo o tem mogoče kdaj drugič, ampak pač mi moramo nekako slediti temu, da svoje, morajo tudi volilne komisije svoje delo praviti, ne, mi ne moramo, pač moramo ugotaviti izid glasovanja po pošti iz tujine, tam je po neki praksi nek rok za morebitne pritožbe in ta se mora izteči in ta se izteče 3 dni, pač in zdaj to de jure pomeni, najprej je predsednik predlagal, da se pač in če se strinjamo, da ob 10 dopolne to, da delamo in potem, pa tudi tako, kot je rekel predsednik, če bi kjer odsoten, se bomo prej pomenili, da zagotovimo. Lahko pa tudi. Zakonske roke težko skrajševati. Ne? Res pa, da pride, ampak pač referendum imamo 20. in potem preštevajte roke in pridete pač skole. Ne? Zdaj, je pa razpisan. Na respondenčno. Tole in imate potem od 20. 7 dni tujina, pa to, pa mi štejemo, pa pritožbe, pridete tako. Če bi pa bil referendum en teden kasneje, bi delali pa januarje.
Če bi pa bila kriza, da bo sklepčnost vprašljiva 31, ga bomo pa videli, kaj narediti, pa morda prej in tako naprej, bomo pa naredili. V en dokument pa težko že naprej friziram zakonske roke, no, pa jih omejujem, skračujem, skrajšam in tako naprej. Dobro, prosim za vaša mnenja naprej in da čemarkoli. In seveda tudi, če je kdo kaj opazil, da je kaj pravopisnih napak, lec, tako naprej. Sem šel skozi, ker sem našel, se je popravilo, mogoče pa vsega nisem. Ja, pa se je prav, ne. Miro specialist, ki je našel. Ne. Sašo tudi ne. Številke so v redu. V redu. Dobar. Če nimate, potem štejem, da se strinjate s tem navodilom, bom pa pozoren na ta 31 in če se bo dalo, bomo skušali prej rešiti. Bog nadej pa, da bi se zaradi tega tisti, ki nameravate, dopusti in kam odpotovati, da ne bi šli. Če lahko, predsednik, sam še 12. točko, kjer je vključen sklep, ki ga imamo pod 5. točko. Ja, si. Dnevnega reda. 12. točka navodila. Ja, se pa sem mislil, zdaj pa, mi imamo posebej imamo 5. točko, če vidite tlele sklep o pravici do določitve zaupnikov. Ja. Če pogledate zadnjo stran, 12. točko, je to zajeto tam. Tako da vam je to, v bistvu 5. točka je že sprejeti navodilom tlele, ki imate 12. točki. Profesor, če rabite. Ne. Ampak je tu, tako da ni treba posebej obravnavati kot je v 5. točki. Lahko smatramo, da je 5. točka sprejeti. Okay. Dobro, 4, sklep o določitvi oblike osebine glasovnice za izvedbo referenduma. To... In tlej, predsednik je običajen sklep in se povsem je identičen kot za zadnji referendum v arhivih, tako da tukaj ni. Ja, seveda, no, se oblika je vprašanje prepisano iz odloka, ker drugače ne more biti, kot ga je, kot je v odloku. Ravno tako z roki in ostalo, kakšne pripombe, opozorila za morebitne napake, ni. Gremo na 5. točko, sem rekel, imate tudi v gradivu, vendar je to zajeto v 12. točki na zadnji strani navodila, kar smo rekli ja in je to dvakrat isto ponujeno, 6. javna objava, ki je tudi podobna kot prejšnje, seveda z drugačnimi datumi, jezikovno pa se je ta del, ker gre zelo, prosim. Ja, se. Lapsus je noter. Kje? Ga bomo popravili, drugače bi bilo pri lektorci to. Ne. Druga točka, predčasno glasovanje, piše med 9. in 19. Ja. uro, je prav med 7. pa 19. Ja. Besedno vejce in tako naprej je pri, ker je prav, zato ker gre to ljudem, ker gre to veliko in je že prav, da je popravljen. Tako, tlele pa predčasno glasovanje med 7. in 19. Ja, in jasno, to smo se zmenili že zadnjič, 19. ura, čeprav je v protest nekaterih, ampak je prav, da je do 7. Kot je že bilo na arhivih, tako je tudi zdaj. Prosim naprej, hvala lepa za to opozorilo. Glede javne objave bi samo še rekel, da te podatke v prilogi bomo se lahko še spreminjali, ker če se bojo kakšni podatki spreminjali, ampak dali smo kot priloga. No. Že smo pa se znali, da imamo zdaj novo obliko obvestil volilcem o tem, ali je volišče invalidom dostopno, to bo pa sestavni del obvestila in vsak volilec na svojem obvestilu imel točno označbo, ali je njegovo volišče invalidom dostopno ali ni. Ko bo in če bo zakon o volitvah državni zbor dopolnjen in usklajen skladu z odločbo ustavnega sodišča, bomo pa tako to upustili, ker bodo morale biti vsa volišča invalidom dostopne. Dobro, prosim za razpravo. Predloge ni, potem soglašamo tudi s tem, gremo naprej. Sklep o določitvi volišč na diplomatskih predstavništvih.
konzulatih. To je nobenih sprememb kot običajno. Usklajeno tudi od MZZ-ja. Prosim za razpravo. Ponovno je združeno v Rimu, Vatikan pa Rim. To so prosili, pa je že drugič ali tretjič tako. Ima kdo kakšne predloge, pomisleke, dopolnitve? Če ne, gremo sklep o določitvi volišč, ki se opremijo z glasovalno napravo, pa je podoben kot običajno. Direktor, izvolite. Ja, tukaj bomo določili liste kot za izvedbo predčasnih volitev, pa tudi za arhive. Kratka, v letu 2014 smo imeli kar nekaj glasovanj. Ta volišča so usklajena tudi s Svetom nacionalnih invalidskih organizacij, tako da ne bi nad spreminjali. Dobro, prosim za razpravo. Predloge ni. Gremo sklep o višini akontacije OVK in VKVE. Ja, to je... Kar izvolite. Ja, to je dokument, ki ga pač rabimo za to, da smo določili neke merile in kriterije za določitev akontacij za izplačilo stroškov materialnih za volilne komisije, pri čemer je najbolj pomembno to, da se iz tega naslova izplačujejo tudi volilni odbori. Seja, sredstva za komplet to bo seja morala zagotoviti vlada iz rezerve. Mi smo že ministrstva tudi obvestili, koliko denarja potrebujemo v letošnjem letu, koliko v naslednjem. Ocene smo, da stroški referenduma ne bi smeli preseči 3,2 milijona evrov, pri čemer jaz mislim, da bomo uspeli nekaj, da bo ta številka še nekoliko manjša. No. Je pa res, da stroški poštnih storitev so nekoliko večji, kot pa na zadnjih volitvah, ampak bomo že nekako zdržali. V zvezi s tem je nič, to je to. Kaj imamo tudi v skladu, da jasno povemo, zakaj so namenjena reprezentanca in da pač skladno z neko logiko, racionalno porabo, tudi okrajne volilne komisije trošijo javne sredstva. Dobro, napisali smo, kaj ne smejo in podobno, ker ja, v ne boli glava. Preteklosti so kakšne stvari. To smo na Brdu videli, takrat, kaj kupili, čeprav ni ravno lepo, da to pišemo, ker bi bilo, moralo biti normalno, no, ampak ni bilo. Ja. Nekateri so visoko falpali, kakor pa nekaj. Prosim za vaše predloge, pomisleke, karkoli. A je, mogoče sam še to pravje, da komisija ve, mi se bomo dogovorili. Ministrstvo za finance nas je že opozorilo in smo imeli že predhodno ene sestanke pred tremi meseci, vendar še nismo uspeli nadgraditi sistema MFRAC, to je sistem, ki za izplačevanje v državni upravi. Dejstvo je, da naslednje volitve redne bomo ukinili brezgotovinsko poslovanje, kajti ne bomo več imeli izplačila na roko, no, članom volilnih odborov. Letos za ta referendum bomo poskušali se dogovoriti z eno izmed okrajnih volilnih komisij, da bomo tudi to testirali v praksi. Skratka, nekatere občinske volilne komisije so to že v preteklosti, da je tudi ena OVK, tako da bomo, prav je, da veste, no, da če bi tudi z kakšne OVK pošli kakšne na politične stranke, kaj zdaj to, ne. Jaz mislim, da je to prav, ne, ker s tem se izognemo problemom, ki nastanejo, da na dan volitev recimo se denar razstala v petek, potem pa v nedeljo kakšnega člana volilnega odbora ni, denar je pa vzel. Ne. Mi smo v zadnjih volitvah nekaj izterjavali, ampak so bili pošteni, Gorenci so vrnili. Ne. Ampak lahko bi pa rekel, ne bomo, pa se potem greš tožet, ne, za 45 evrov. Skratka, jaz mislim, da bo to pravilno in da testiramo, če bo slučajno kakšni problemi, pa bomo pa to uvedeli za celo Slovenijo. Na rednih volitvah, ki so prve, ne, če bo pa še referendum, mi smo pa probali že do takrat uštimati. Prve so 2017, če se ne bo. Predsednik republike. Dobro, še kdo, ki je morda glede tega? Ne. Potem gremo 10. točka, kolegica Zdenka Podobnik, sodnica
upokojena, da mora več biti predsednica, zato je predsedstvena funkcija je prenehala. Predlog je za Brigito Porenta, sodnica. Vse, kar potrebujemo zraven, ki je priloženo, soglasje in ostale reči. Kakšen pomislek, koga? Ne, če ne, točka razno. Gospod direktor, imate kaj pod razno? Ja, kakšna informacija, ja. Zdaj, tole je zdaj prva seja, potem bomo najbrž še navodilo volilnega odbora in to se bomo še na eni seji sestali. Kar se tiče samih priprav, lahko rečem, da tečejo nemoteno, da glavne ti izvajalske pogodbe so postopke javnega naročanja v teku. Jaz mislim, da bodo podpisane pogodbe v tem tednu, najkasneje do konca tedna. Ta največje. V sredo bomo zalaufali, pa vzpostavili brezplačno telefonsko številko, na kateri bodo lahko volilci zastavljali svoje vprašanja. To je že tradicionalna številka 08028 18. Vse smo zato se povezali tudi s pravno fakulteto v Ljubljani, da so nam dali študente, ki to že predhodno mobil obvladajo, da nimamo še s tem problemov. Ministrstvo je objavilo, kar je mogoče tudi za medije, pa tudi za vas. Pomembno ob tem vprašanju je, da bo danes objavljen, v žargonu se reče, števec volilnih upravičencev. Skratka, na današnji dan je v upisanih evidenco volilno pravico 1,715,518 volilnih upravičencev. Od tega jih je 1,636,173 v splošnem volilnem imeniku, to se pravi državljani Republike Slovenije s stalnim voliščem v Sloveniji, in 79,345 volivcev, ki jim nimajo stalnega prebivališča v Republiki Sloveniji, mi jih rečemo v žargonu izseljenci. To je to. Stalo pa mislim, da okrajne volilne komisije bodo zdaj pričele z določenjem volišč, pa prva upravila so ta, da bodo pač morale politične stranke dati dovolj, upam, da bodo dali dovolj predlogov za imenovanje članov volilnih odborov, ker tudi čas, ki za sam referendum lahko tudi malo za sestavo volilnih odborov, ampak zaenkrat nimamo podatkov, da bi se kaj komplicirali, bomo pa videli. To je to, predsednik. Če pa kakšno vprašanje, seveda pa na razpolago. Ja, prosim, kdorkoli ima kakšno vprašanje, predlog, željo, izvolite. Kdaj se bomo dobili, to je odvisno, če bo kaj nujnega, takoj, ko bo nujno, če ne, po teh programih kot običajno, prav gotovo tudi kot vedno v živo, ne, na dan, prvi dan predčasnega glasovanja, tako se vedno dobimo, ker mislim, da je prav, takrat pač glasovanje začne. In seveda tudi na dan, vsaj ob zaključku referendumskega glasovanja. Mislim, da tokrat, ker nismo sami, ki to organiziramo, ki je drugje, bo verjetno tu. Ne, ja, tukaj bo nečo. Tako da bo tle vrata odprta cel dan, kdorkoli poželel, kadarkoli, druga smo pa enkrat po 7 uri ali pa malo pred 7 uro dobili in seveda spremljajo rezultate, ki bojo po moje hitro prihajali in bojo hitro tudi znani, ker tle kakšno posebno zahtevno štetje seveda ni, tako da bi morali vsi dobri uri zaključiti. Vse tak je bil običaj, ali pa dveh. Če bi se pa zgodilo karkoli nujnega, seveda se pa sklišemo, tako kot se pač moramo in upam, da kaj nujnega ne bo takega, da bi se morali tako dobiti. Če drugega ni, najlepša hvala za vašo udeležbo, sodelovanje. Zaključujemo sejo. Na naslednji. Evo. Predsednik, boste podpisal zdaj? Ja, ne, gospod Stavko, ne. Grem, sem tu javno objavljeno, tole uro moram sam. Efektivno. Bomo jaz, kar vi naredite, pridem k vam. Dobar, da niste pušali, ne. Vse podpišem, se vedem. Ja, to ni. Slavko, Marsonce, Maribor tudi, 2 stopinje. Martinovo dela.
Za Štajerce ni dvoma. Kostanja mate. Šta, ta Martinovo je dobro, ker ne veš, kje ima večno vina. To je luna, ki prihaja. Ne, se ni problem, se mu zmenim. Tako je dalek dvakrat, ne? Dalek dvakrat.